Hej. Hej, kaj počneš? Lih sem izpod tuša. Oj, če si rekla, da me boš počakala. Se grem lahko še enkrat. Se boš šla še enkrat, da te oreng spucam. Me boš tudi do zadi, hrbtu na milu. Oj, jaz te bom na milu, po milu in na šamponiru te bom. Joj, ej, a si mi šel pun šampon, ki sem te prosila? Šel, dobil in prihajam. Ne še, ampak ko prideš domov, pa sigurno. Ta mala na pol te bom prelamo, je. A si mi odnesla moj longboard na popravilo? Ja, sem, ja. In koliko je rekel, da bo? 150. 150? Pa ta ni normalen, a resno to, ali kaj? Jo, k vamo bom naredil, ej. Ej, kaj pa če bi ti prej še men? Kaj naredil rajš, a? Itak, ljubi, najprej bom tebe, pa bom pa še njega. Kaj pa če bi ti samo mene? Dvakrat? Tudi lahko. Zjutri in zvečer. Ej, a si šel v lekarno za ta malga? Fak. Ne, no, a me ti zdaj bavaš. Hvala, da sem šel, no veš, da kaj tazga ne bi pozabil. Kolik mi je všeč, kaj si tako odgovoren. Ja, sem ne bom pa odgovoren, zato ker ti mi zdaj le naredim. Moj skupi ne odgovorna. Že blizu. Zelo blizu sem, zelo blizu. Ja, pred hiter ti bom češnjico prišparila. Fuh, fak, policaj so, ajde.